Gledate gorenjska poročila na GIF TV. No, pa smo pripravljeni po 8 letih zahtevnega dela, je danes naš dan. Pravzaprav celotno mesto utripa za to brezmejno srce. Brezmejnost pomeni, da se ne glede na težko zgodovino, skozi projekt Evropske prestolnice kulture kažemo ne samo Sloveniji in Italiji, celotni Evropi in celotnemu svetu, da je mogoče sodelovati, da je mogoče skozi kulturo se še dodatno zbližati v sožitju, v miru, v sodelovanju, v skupnih projektih. To je tisto sporočilo, ki ga želimo poslati v svet. Ja, seveda vse je pripravljeno, malo smo že napeti in čakamo, da se začne in ja, upamo, da bo. Akreditiranih je okrog 300 novinarjev, prihajajo pa res iz vse Evrope. Danes bomo spremljali zdaj to povorko na travnik in potem gremo naprej proti Novi Gorici. Taka zgodba, ne smeš izgubiti, kar se dogaja danes. Mislim, da je danes velika stvar za nas Goričane in Novogoričane, ki smo nazaj skupaj po tolikih letih. Po dolgih letih v duhu brezmejnosti bosta ponovno moči združila policijska orkestra iz Slovenije in Italije, namreč skupaj nastopata tako tukaj na italijanskem teritoriju, kakor v Sloveniji in bosta skupaj odigrala predviden repertoar. V povorki bomo zaigrali eno italijansko koračnico, ko jo zaključimo, prevzamemo slovensko koračnico in pridemo do trga. Prvič je, da tako skupaj sodelujemo. Drugače smo že bili z njimi 2007, ko je Slovenija vstopila v šengenski prostor, prvič smo pa tako zmešani. Za človeka meje, kot sem jaz, za Slovenca, ki živi v Italiji, pa je to verjetno eden največjih praznikov, kateremu sem prisostvoval. L'applauso per voi! Siete tantissimi, siete bellissimi! Vi ste peljali naprej skupne. In seveda vsi si želimo, da bi tak čezmejni duh trajal tudi leta 26-27 in naprej, ker to je edino, kar ta prostor potrebuje in si ga zasluži. Ja, danes imamo tukaj v Gorici pravo štafeto med novinarji in snemalci, tako da smo vse skozi prisotni, že od danes zjutraj, pa vse do poznega večera bomo spremljali vse dogodke. Končno tudi tukaj v Gorici se nekaj zgodi zelo lepega in upam, da ne bo samo eno leto to, kar se dogaja tukaj danes, se odpre res eno obdobje, ki bo tako spremenil odnose med ljudmi. Ja, zelo lepo, da je v javnosti na travniku v Gorici odzvenela poleg italijanske tudi slovenska beseda, ki seveda je tu prisotna že tako rekoč od 6. stoletja, tako da je lepo, da ima končno tudi neko tako mesto, simbolno mesto tudi v javnosti. Ta noša je iz Števerjana, ki so jo imeli ljudje leta 1800, tako tiste leta. In te so noše, ki so nosili vsak dan. Jaz sem kar ganjen iz več razlogov. Prvič je to, kar mi ljudje iz slovenske skupnosti v Gorici pravijo, da je zelo pomembno, da se sliši in vidi tle slovenščina.
Po drugi strani smo pa zjutraj imeli upravka z 40 študenti iz cele Evrope, ki so Marti Kos, komisarki za širitev, in malteškemu komisarju za kulturo razlagali, da to, kar je tle, bi si mnogi želeli imeti pri sebi. In se mi zdi, da ni lepšega načina, kada to sporočilo gre okrog po Evropi. Zdaj gremo pa počasi na drugo stran. To je enkratno doživetje. Mislim, da kaj takega se ne bo nikoli več ponovilo, vsaj ne v kratkem, vsaj dokler bomo mi živi še. Zapojmo pesem zemljici domači, v besedi, ki prepevanje naš rod. Zvezdo borimo, nosti ohranimo, obstočinja, gradu se povsod. Zvezdo borimo, nosti ohranimo, obstočinja, gradu se povsod. Do nas? Ja, ki bomo sfilato, bomo naredili kazin. Tako, jaz sem danes prišla tu za podpirati naše Benečane, ki so tukaj predvsem pustje, iz Črnega vrha, iz Marsine, iz Ruanca. Upam, da bo to vse skozi, ne tako kot je danes, veselje skozi celo leto. In mislim, da je izjemna priložnost, da se združimo vsi mi, ne, da poznamo dejansko realnost iz ene in druge strani, ki je vedno tako skrita, se mi zdi, in tako, no, upam, da bo čim bolj uspešno za vse nas. Mi smo iz Ruanca, Benečija. I lepo biti le, se všafamo z razmi druge skupine, kupe, ja, lepo. Ja, tule so hodili hoknan rezijani, makar nisem bil se rodil. So hodili z rezi, so imeli bicikleto, okujenta so brusili, kance, so strojili škarje, kijekan, tako, kar je korlo. Anche noi abbiamo quelli vecchi, ma non si può qua. Mi smo zdaj za vasaletno Majo Gorico. Zakaj je prav, da bodo si danes zdaj, da so Gorica, Nova Gorica, so klop za vasalet. In mi smo prišli zdaj za pokazati naše navade, naš plesano, naše uiđe, našo sitiro. Pride čas, da nas da pota žene nas. Tu na povratim roko mojo, ti mi podaj desnico svojo. Danes bo srečen dan, bom srca čutil čez jutraj, zagotovo danes bo srečen dan, tudi to se zgodi.
oggi è la vostra festa, è la festa di tutti noi. In jaz sem prepričan, da je pred nami eno čudovito leto. Gremo brezmejno, go borderless. Prišla sem samo zaradi fešte, zaradi kulturnega praznika, zaradi združitve Gorice in Nove Gorice. Slovesno odpiramo Evropsko prestolnico kulture, ki prvič v svoji zgodovini povezuje dve mesti, dve državi, dva naroda. And ladies and gentlemen, the Milena Mercouri Prize for Go 2025. Torej, jaz pričakujem, da se bo to čudovito vzdušje, ki smo mu bili priča skozi ves dan, nadaljevalo, oziroma da bo to res en vrhunec vsega dogajanja. Jaz moram reči, da sem res začutila, predvsem začutila to vzdušje, to veselje ljudi, ki je iskreno. Uživam, ko se sliši, ko se je slišalo po ulicah in bomo najbrž tudi tu začutili, kako se lahko jeziki prepletajo, kako je tudi interes, ta odprtost za različne kulture in jezike prisotna in upamo, da bo se nadaljevala tudi v prihodnje. Drage Goričanke, dragi Goričani, nikoli več sovraštva, nikoli več izključevanja, nikoli več hujskanja naroda proti narodu ali brata proti bratu. Sporočilo, ki temelji na skupnih evropskih sanjah. Prišli smo pogledati spektakel, kaj kolegi počnejo, inspiracijo. Računam na to, da bo dober program. Pričakujem tudi, v bistvu se že dogaja druženje tukaj na trgu, tako da je super. Srečala sem ogromno ljudi iz kulture, ki pač sodelujemo. Drugače pa ja, vsi smo nekako nestrpni, čeprav nimamo kakšnega hudo zahtevnega dela, smo tudi vsi malo na trnih, a bo vse prav, bomo prav korakali, bomo stvar naredili tako, ker nam je naročeno, ampak jaz mislim, da bo stvar tako, kot mora biti. Ne, niti ni treme. Ta rajski košček zemlje je postal zavetje za narode iz vseh vetrov. Mestece je postajalo mesto. Vsak ga je imenoval po svoje in vsakemu je bilo dom. Gorica za Slovence, Goricija po italijansko, Grc za Nemce, Gorice po furlansko. No, mi starejši še bolj doživljamo to. Slovenija! Evropa! Evropa! Dajmo uživati, dajmo biti vsi skupaj, veliko slišimo italijanščine, slišimo angleščino, odmeven dogodek je in bodimo vsi skupaj veseli, da je tako in pojdimo v to leto z odprtim srcem in tudi s pesmijo na ustih. I bili smo deo kada je Novi Sad postajao Evropska predstavnica kulture i baš smo o tome večeras pričali koliko smo se dobro osjećali večeras, isto kao u Novom Sadu kad je bilo kod nas. Jako su lep posao uradili, divno je večeras biti u Novoj Gorici, Goriciji. Whenever someone else got self-trust, and then we have it all. Our hearts go.
prestolnica kulture, menim, da bi morala prinesti številne možnosti, da se različni ustvarjalci izkažejo in da tudi mi, ki imamo glede kulture različne okuse, najdemo vsak nekaj zase. Neverjetno je, mislim, da vsi tudi ekipa, ko smo spremljali in si pošiljali posnetke, da smo tudi Neda je rekla, da skoraj jočemo, v bistvu, da ne moramo verjeti, da se vse to dogaja in smo izredno ponosni, da smo del tega. Danes smo pač pripravili, ne samo jaz, ampak z ekipo smo pripravili nekaj videov, ki so del te otvoritvene slovesnosti. Seveda s ponosom za EPK in za komplet cel ta entuziazem, ki je prisoten tukaj. Go! Brezmejnost pomeni prijateljstvo, pomeni sožitje in to je najlepše, kar je lahko. Da bi zaznali vsi skupaj, kakšne so pravzaprav možnosti, kaj pomeni svoboda in kaj pomeni sodelovanje vseh v zvezi z spoštovanjem drugega, kar v tem obmejnem prostoru ni bilo vedno tako. Sem srečen, da sem Goričan in da lahko to doživljam skupaj z mojimi otroci. Všeč mi je bila ta vse prisotnost z vseh strani, to obračanje, ta enotnost. To je bilo izjemno, zgodovinsko, legendarno in po moje edinstveno. Dogodek je presegel svoje pričakovanja, s tem, da je povzel vse, kar spada v to okolje, naše okolje Slovenijo in čezmejno Italijo in Gorico. In veliko veselih ljudi je, ki se zabavamo. Gospe in gospodje, prihajajo prinašalci pomladi. Naj bo srečno 2025. Naj zablesti naša brezmejna Evropska prestolnica kulture. Jaz danes čutim tako, en tak lep praznik. Se mi zdi, ko eno tako novo leto, novo leto v smislu novega tisočletja, tako čutim. Kot Slovenec, kot Italijan, vidi tole združevanje, brezmejnost, lepo vzdušje. Zame še posebej na osebni in profesionalni ravni. Spektakularno, zelo lep dogodek in jaz verjamem, da bo ponesel glas od Nove Gorice in komplet čezmejnega prostora daleč v svet. Go!